za danes imamo pripravljen en tak zelo počasi spreminjajoči se šumni, hrupni ali tako imenovani dronasti ambientalni patch. Ta za razliko od tega, kar smo delali prej, kjer smo večino procesov poganjali z uro, ne, s klokom, ki je oddajala recimo nek, nek ritem oziroma nek trigger. Pri tokratnem patchu ne bomo uporabljali kloka, se pravi, ni nobenega tega nenadnega sprožanja, pa tudi eno razliko bomo videli predvsem pri oscilatorjih, kjer sem rekla, da je recimo osnovno pravilo pri pogajanju oscilatorja, da moramo volt per oktav peljati v oscilator, zaradi tega, da oscilator dela. Tokrat bomo videli, da to ni čist res, ne? Da oscilator sam po sebi je že generator audija, tako da že dela recimo nek output, ampak ta output pač ni sinhroniziran z klokom. Ampak se dogaja znotraj recimo nekega časovnega okvira tega oscilatorja. Uporabljali bomo večkanalni mikser. Ne vem, če smo se s tem že spoznali, prav s tem konkretnim mislim, da smo imeli Mix 8 prej in z neko obdelavo audio zvoka na začetku. Tu v tem osnovnem patchu sem malo poskušala zabeležiti, katere procese bomo pogledali. Pri outputu imamo, kot rečeno, večkanalno mešalno mizo, nek odmev. Odmev je pri tej ambientalni dronasti glasbi nekako najbolj pomemben, ker ravno ta naredi občutek prostora, širine, dolžine tonov, zmaže tudi tone med sabo, zaradi tega, da niso ločeni med sabo, ampak je recimo, kot slišimo tu, frekvenčno zelo gosto pokrita zadeva. Pri outputu bomo tokrat dodali tudi eno reč, ki se ji reče ekvalizacijski mikser. Ekvalizatorji za vse tiste, ki se ukvarjate s glasbeno produkcijo, dobro veste, da je ekvalizator oziroma izenačevalec eden od osnovnih procesov, ki jih moramo narediti pri elektronski glasbi, zaradi tega, da nam frekvenčno stvari ne špricajo. Da frekvence špricajo, to pomeni, da po decibelih prehajajo nič decibelov. To smo že govorili o tem, da je nič decibelov maksimalna jakost, ki jo smemo oddajati v naše predvajalnike, zaradi tega, da ne dobimo popačitve oziroma tako imenovanega klipinga, rezanja tonov, kjer je zgornji del tona pravzaprav popačen in pride do neke kompresije elektronskega signala. Tako da ekvalizatorje bomo pa uporabljali ravno zaradi tega, ker je pri dronasti glasbi gremo za tem, oziroma osnovni namen ali pa princip, kaj želimo narediti, je, da signal, osnovno frekvenco signala obdelujemo tako, da začne oddajati tako imenovane overtone ali nadtone. Nadtoni pa so bodi si harmonični, bodi si neharmonični, bodi si harmonične, bodi si neharmonične frekvence, ki so... a lahko nekdo... Vito? Vito, prosim, daj se izklop, ja. Ja. Pari. Ja, ni panike. V glavnem, od osnovne frekvence dobimo nadton, ki je harmonični ali neharmonični, ta nadton pa lahko pogosto frekvenčno prebija. Nadtone poznamo recimo od grlenega petja,
kjer osnovno frekvenco, z rezonacijo osnovne frekvence sprožimo rezonacije neke, recimo, harmonične nadfrekvence. Naslednja vrstica, ki jo bomo obdelovali, in ta je za nas osnovna, ta nam generira osnovne zvoke, je serija različnih oscilatorjev. Tukaj imamo 4 predlagane oscilatorje, pa en noisemaker, oziroma white noise ali pa dense noisemaker, ki je tudi na nek način oscilator. In tem oscilatorjem bomo pritikali filtre. S filtriranjem bomo dobile odzemanje neke gostote zvoka, kjer recimo gremo predvsem za tem, da poskušamo nizke tone predvajati. Ne? Spet po tem principu overtonov, osnovne frekvence, ki jih želimo imeti pri drone glasbi, so večinoma v nižjem ali nižjem srednjem spektru. To recimo, če zdaj pojačam. V tej sekvenci smo dobro videli, da je večina po ekvalizatorju, recimo, če pogledate Echo Master, večino tonov se nahaja v nižjem ali spodnjem srednjem ekvalizacijskem, frekvenčni višini, medtem ko sem pa tja, kakšna frekvenca pride v zgornjem rangeu, recimo, ko nam doda neko teksturo. In zaradi tega, ker gremo za tem, uporabljamo filtre, s katerimi filtriramo ven višje frekvence iz oscilatorja in predvsem predvajamo nižje frekvence. Še ena značilnost dronov je, da ne samo, da se frekvenčno med seboj zaradi odmeva prekrivajo, pulzirajo zelo počasi in spremembe prihajajo zelo počasi. Zaradi tega nasprotno od tistega principa, kjer smo uporabljali ure, zdaj uporabljamo nekaj popolnoma obratnega, ki je tudi na nek način sprožilec, sam je ta sprožilec izjemno dolgotrajen. In temu se reče modularni sintezi low frequency oscillator, se pravi nižje frekvenčni oscilator. In uporabljali bomo neke zelo počasne, se pravi, recimo tako malo humorno, so jih producenti teh modulov imenovali seriously slow LFO, se pravi resno počasen frekvenčni oscilator, ki nam nekako zelo počasi neke procese sproža. Z nizkofrekvenčnimi oscilatorji bomo sprožali predvsem volume in panning, oziroma panning, da se recimo levo-desno po kanalu te naše oscilacije zelo počasi premikajo, pa lahko potem tudi neke procese znotraj, bodi si znotraj oscilatorjev, bodi si znotraj filtrov, reguliramo s tem, da so v časovnem razmaku zelo, zelo narazen. Ena zadeva pa je tudi še, pa potem, recimo, imamo en nizkofrekvenčni oscilator, ki nam daje recimo neko frekvenco. Potem pa lahko to frekvenco še razdeljujemo ali pa seštevamo, s tem, da dobimo med seboj preplatajoče se te oscilacije, to pa uporabljamo za te procese tako imenovane odjemalce ali attenuatorje in tako imenovani multiplier, kjer seštevamo te oscilacije in potem pošiljamo različne časovne te pulzacije, ki izhajajo iz low frequency oscilatorja. Ok, pa se zdaj, nekaj je bilo zagat v prejšnjih srečanjih pri tem, da težko preklapljate iz Zooma na VCV.
Ena od opcij, mogoče za naslednjič, je, da imate Zoom na telefonu, pa VCV na računalniku, tako da v bistvu mene gledate na manjšem skrinu, VCV pa mogoče na računalniku. Mogoče vam bo kaj, kakšen tak delovni proces bolj ustrezal, ampak to samo sugeriram za naprej. Zdaj pa kar začnemo nov patch. Pa gremo Ctrl N v mojem primeru. In smo zdaj pri tistem osnovnem templateu, ki smo ga shranili že zadnjič. Zbrisala bom z backslashom scope in VCA mixer in recorder, ker bomo uporabljali en mal bolj kompleksen recorder, uporabljamo pa Audio 8, jaz ga bom tu nastavila na MixPri, na to mojo sound kartico, da boste slišali, kaj se dogaja. Pa gremo kar najprej si izbrati Mixmaster, osemkanalni mikser, ki ima možnost stereo outputa, kar pomeni, da lahko fino stereo sliko med sabo delamo s panningom, se pravi levi in desni output. Pa ker ima dostikrat recimo naši filtri bojo imeli recimo nižje frekvenčno filtriranje pa višje frekvenčno filtriranje in potem lahko recimo v levi kanal peljemo enega, v desni drugega, tako da dobimo malo to sliko. No, najprej Mixmaster izberemo, potem seveda hočemo imeti čim več reverba in izberemo kar tega, ki je recimo nekako najširši prostor pa največ možnosti omogoča, plateau resonator ali reverb. In potem smo rekli tudi EQ master. Master EQ postavimo tik pred izhodom v avdio in za izhodom v avdio damo še recorder in bomo kar dali master recorder 2. Tam ima majčkeno več nastavitev, malo lažje kontroliramo to, da nam kakšne frekvence ne prebijajo. In zdaj to povežemo iz main mikserja levi kanal, gremo v levi kanal platoja in desni kanal platoja. Iz outputa gremo v 1 do 8 kanalov v EQ masterju in potem iz desnega kanala v 9 do 16 in potem gremo spet iz 1 do 8 v audio core in v drugi kanal, desni kanal audio core. Zdaj imamo osnovno neko povezavo narejeno, pa potem mogoče še v input rekorderja damo tudi iz EQ masterja, ne iz audia, iz EQ masterja damo input levi in input desni. Zdaj smo naredili osnovni audio output. Zdaj se pa kar lotimo oscilatorjev. Zelo fin, tak zelo kompleksen oscilator je tako imenovani v VCV-ju se imenuje makro oscilator 2 od Mutable Instrument v fizični formi, če si boste kdaj kupovali te module, se imenuje plate. Ta ima kar nekaj pravzaprav digitalnih programov za različne oscilatorje. Če klikamo ta levi gumbek zgoraj, kjer dobimo te zelen preklapljanje zelenih lučk, pomeni, da sinusni oscilator nastavitve, recimo ta digitalni patch sinusnega oscilatorja izbiramo. Če damo desni klik, bomo verjetno videli, pitched models nam tukaj piše in potem lahko vidimo, kakšen pitched models je tukaj se imenuje. Recimo rečemo, hočemo imeti harmonik oscilator in nam preklopi na peto pikico tega teh
LED-jev na, v modulu. Desni gumbek, ta zgoraj, nam pa preklapam med rdečimi LED-lučkami, ta pa perkusivne module izbira in mi v tem primeru ne rabimo perkusivnih modulov, temveč sinusne oscilacijske module. Oziroma, kako je, pitch models je višina tona, ne? Moduli, ki določajo recimo višino tona oscilacije. Pa izberemo kar četrto LED pikico in temu plates bomo pritikali en filter. Danes bomo uporabljali vse filtre od producenta, proizvajalca VULT v ULT in kar napišemo stabile modul. In zdaj bomo naredili eno zelo simple povezavo, zelo eno osnovno povezavo. Iz outputa oscilatorja bomo šli v input filtra. Že vidimo, da se nam tukaj main input, da se nam voltaža spreminja, če gremo z miško čez input. In potem damo low pass filter v levi kanal. In že vidimo, da dobimo neko oscilacijo. In mogoče high-pass filter, da bomo dobili neke overtone, neke nadtone, damo v desni kanal tega mikserja. In zdaj vidimo, da dobimo zelo statično rezonanco, ampak že lahko slišimo, da se neki, če pozorno poslušamo, se neki overtoni že dogajajo, neke pulziranja, neke... do tega efekta, kjer pride neke vrste pulziranje ali pa overtone, pride takrat, ko frekvenčno prideta dve frekvence numerično, recimo, ali pa po jakosti zelo blizu in začneta v bistvu vibrirati med sabo, zaradi tega, ker sta toliko blizu v frekvenčni oscilaciji. In to že tukaj slišimo, ampak je tak dokaj tečen zvok. Zaradi tega mogoče low-cut filter malo spustimo, pa začnemo mečkano frekvenčno spreminjati tudi oscilator. Pa potem lahko mečkano barvo, se pravi timbre, spreminjamo, pa morphing, pa harmonizacijo. In tukaj znotraj tega iščemo nek zvok, ki bi nam bil recimo lahko potencialno všeč. Jaz bom barvo malo recimo umila, pa recimo dvignemo še malo rezonacijo znotraj filtra, da ujačamo recimo pojavnost teh overtonov. Pa mogoče še mečken odzamemo cut-off, se pravi še znižamo te frekvence. Ne? Kar vidimo tukaj, če spreminjamo cut-off, vidimo pri svojem EQ masterju, če dodajam cut-off, se mi začnejo pojavljati frekvence v zgornjem delu, če ga pa znižujem, se mi pa nekako pomikajo proti spodnem frekvenčnem spektru. Meni je tukaj le noter, se mi zdi, da se ne take zanimive stvari dogajajo, pa mogoče še mečkan frekvenčno spremenim. Kar se moram zavedati, da harmonično ta frekvenca, ko jo bom nastavila pri prvem oscilatorju, mi bo nekako diktirala to, kako bom slišala harmonične spektre naslednjih oscilatorjev. Ne? Se pravi, vsi sledeči oscilatorji se bodo ravnali po tem osnovnem modulu, ampak ne to, to bolj zaradi naših ušes, zaradi naše percepcije, ko si nastavimo recimo neko bazično modulacijo, neko bazično harmonijo ali pa frekvenco, nam ta v bistvu potem po psihoakustiki pove, da se nam neki
ko dodamo temu, zdi harmonično ali pa disharmonično. Kaj sem še mislila? Ja, tole. Mal bom znižala, da vas ne bo motlo. Nekaj sem še mislila, da ne... Aha, pri audio tukaj bom nastavila lag na 4000 milisekund, zaradi tega, da ne bom dobila klipanja, ker sem že začela slišati, da imam neko klipanje zaradi porabe CPU-ja, tako da sem mal zrečila čas instantnosti modulacije digitalne, zaradi tega, da mi CPU ne šteka na računalniku. Tega mogoče nimate vsi problemov s tem, ampak jaz imam. Potem vzamemo naslednji, malo bom še znižala, da vas ne bo motlo, vzamem naslednji oscilator, ki je tudi od Vulta, ta ni filter, ampak je oscilator, Basel, Smooth oscilator se imenuje in damo tudi temu pritičemo filter, ki se mu pa reče tangens. Tangens je tudi ful lepo uporaben filter. Vidimo, da imamo podobne nastavitve, cutoff, rezonanca, tu imamo recimo drive, drive recimo neko kompresijo naredi znotraj zvoka, se mi zdi. Basel ima pa tudi ima tune, ne? Tukaj pri plates imamo frekvenco, pri Baselu imamo tune pa octave, pa kar naredimo čisto isto in osnovno povezavo, iz outputa gremo v LFO, kar notor, direktno, nimamo inputa pa potem iz LFO out, pa gremo kar v input low pass filter in potem iz outputa tangens dve povezave naredimo levo in desno, zaradi tega, da bomo lahko fino penali. In potem zdaj lahko tukaj od spodaj na tem mikserju zelo fino, da imam mute solo in lahko izberem in na master output lahko dam mute, ne, ker mi vse ugasne ali pa na posameznem kanalu. Na začetku poskušamo uskladiti zvok med sabo, tako po jakosti, zdaj že spreminjam mečkeno recimo jakost na mikserju, pa tudi po tonalnosti. Zdaj bom recimo tune mečken znižala, da dobim malo bolj bas, malo več tega spodnega. Pa recimo, če grem v oktavo nižje. Zdaj dobim mogoče mečken preveč suba, ki mi zdaj že skor tukaj po EQ-ju vidimo, da mi skor prebija, ne? Pa grem... Aha, tukaj bom, če grem mečken višji v oktavah, pridem na nek ta nižji, srednji frekvenčni spektr, kot vidimo tukaj na EQ-ju nam kar fino prebija tam na nekih 300 hercev. Ampak se mi zdi, da se lepo ujame s to neko bazično frekvenco, ki smo jo pri plejcu nastavili. In isto lahko mečken s cutoffom to jakost znižujem, pa rezonanco lahko dodajam. Z rezonanco seveda dobim večji overtone, pa večje prebijanje te osnovne rezonacije, pa mogoče drive malo umilim. Zdaj, če na Baselu te modifikacije oziroma ja, modulacije nastavim, dobim pa zelo lepe overtone, recimo, če kot to poslušamo na solotu, se mi že fino začnejo prepletati frekvence med sabo. Pa potem bomo še z low frequency oscillatorji te posamezne nastavitve še v realnem času spreminjali. Ok, bom malo znižala. Zdaj gremo na naslednji oscilator, ki se mu reče treasure. Čak, nekdo je nekaj četo. Aha, ok. Treasure, spet isti princip vzamemo treasure in od Volta
unstabile, unstable. Filter, pa spet vzamemo output iz treasure, gremo v input filtra in potem isti princip, low pass damo v levi filter, v levi mikser, levi kanalizatorja in desni high pass filter. Cutoff nastavimo dol, oktave znižamo. Ta je mogoče mečkem preniska, gremo, ali pa, ja, mogoče pa lahko celo damo, ker ima tak zelo dober sub, damo na najnižjo oktavo, malo note spreminjamo, malo pogledamo te nastavitve, modifikacijo spet spreminjamo, kjer se mi v realnem času te frekvenčne prepletanja spreminjajo. Potem imamo tukaj eno zanimivo stvar, ki se tip oscilatorja definira. Jaz mislim, da pri tem tipu, čeprav vem, gre za te različne nastavitve med square wave-om, triangle, pa saw wave in pač različnimi oblikami oscilacije, o katerih smo že govorili. Ne? Zdaj pridem zelo v tak rezek, ampak jaz hočem imeti čim bolj nekak sinusoidni, pa čist mečkan granulirani saw wave. Tu size določamo, mislim, da razdaljo oziroma časovno dolžino posameznih valov. Jaz bi tukaj kar dokaj velik size dala. Pa spet modulacije, pa tukaj lahko še pri tem, kako fine-tunamo, mečkano nastavimo. Zdaj že vidim, da se mi nekaj med seboj kar fino začel prepletati, ampak je še dost flat, ne? Je še dost nezanimiv zvok. Vzamemo še en oscilator, ki ima pa filter že vgrajen, reče se mu rezonator od Mutable Instrument, v fizični obliki se imenuje Rings. Podobno, ker je pač od istega proizvajalca, ima podoben princip kot makrooscilator oziroma plates, ker s temi črnimi gumbki se sprehajamo po meniju digitalnih nastavitev. Na levi strani določamo polifonijo, na desni strani je pa filter, kjer določa rezonatorski tip. In pri tem modulu pa lahko gremo samo recimo iz odd v even, an even. In potem, že zdaj lahko vzamemo LFO. LFO, s katerim bomo upravljali vse te nastavitve, ker zdaj je zvok zelo enodimenzionalen. Če hočemo narediti bolj bogatega, da se v času počasi spreminja, mu lahko v katerokoli od teh CV inputov damo low frequency oscilacijo, kjer se potem v času počasi določene te opcije, kot je recimo cutoff, počasi spreminjajo. Gremo kar izbrati seriously slow LFO, damo ga na najhitrejšo opcijo. Ne? Tukaj je, če više nastavimo, bolj počasi se bo spreminjal. Če nastavimo na, mislim, da na eno minuto, lahko bi se spreminjal na, ne vem, 45 minut. Ne? Tu imamo možnost, da se spreminja v eni minuti in tukaj vidimo tale rumena urca velika, ta gumb, kaže pravzaprav tok te oscilacije in ko pride celo urico v krog, nam potem ponovno naredi trigger. Output imamo seveda definirane kot oblike valov,
Se pravi, sinusni, trikotni, žagasti in kvadratni. Tu imamo možnost še, da nastavimo časovno bazo. Mi bomo izbrali kar eno minuto, lahko imamo uro ali pa leta ali pa karkoli, se pravi, da je še bolj počasen. In lahko kar začnemo testirati, kako če recimo sinusni oscilator peljemo v cutoff enega od filtrov, če nam to kakšno spremembo začne delati. Ne? Pa kar poslušamo, čak to bom mutala, bom ostala dva kanala. In zdaj, ko dam noter LFO, mi začne v času že spreminjati ta cutoff. In seveda moram pri tem gumbku nastaviti, koliko ta sivi upošteva, ne? Koliko tega signala se upošteva pri spreminjanju cutoffa. In zdaj že vidimo, da se nam nekaj zelo počasi v času spreminja. In to bomo naredili za vse ostale neke inpute. Nas pa zanima zdaj ta rezonator sprožiti. In smo, recimo damo square wave v input od rezonatorja in že vidimo, da nam tukaj neko zadevo nam dela, ampak mogoče bomo izbrali pri teh ledicah, izberemo, na levi je zelena, na desni izberemo oranžno lučko, zaradi tega, da se nam vseeno v času, da ni stvar kot trigger, ne, ampak da se nam v času nekaj spreminja. Tako da mu bomo dali raj drug LFO in bomo izbrali še dve verzije, mislim, duplikat LFO-a, ki se mu reče LFN. Pa bomo to dali v input mogoče. No, zdaj mi recimo nekaj triga tukaj, ok. Pa lahko izberemo, da vidimo, če... Ja, mogoče pa bo nekaj. Kole. Ja, ta LFN isto nastavimo, lahko te različne opcije, koliko hitro se modulira. No, v glavnem, tega bomo še malo umirili. Gremo ostale tudi poslušati zraven. No, potem pa damo še, zelo fino je pri teh, pri dronu je zelo fino, da imamo kakšno tako pulzirajočo frekvenco, ki nam vsakih toliko časa prihaja noter in ki ni toliko konstantna, kot recimo ostale stvari, ampak ki pride tako kot en val in to se zelo enostavno lahko naredi z noise generatorjem in vzamemo colors. Tale, to je noise generator, colors by Squinky Labs. In temu dodamo še filter laterals. A laterus, ali kako je? Lateralus. In damo kar output v input, pa potem mogoče damo dve različni filtraciji, mogoče na 6 dB damo v en kanal in na 24 dB v drug kanal. Če zdaj
damo na solo. Slišimo, da se tukaj dogaja ena konstantna šumna zadeva, ne? Ampak mi bi hoteli, da se to pojavi samo vsakih tok časa, ne? Da ni konstantno, malo še tu po frekvenčno cut-off spremenimo, dodamo rezonacijo, dodamo drive. Ampak to je zdaj white noise, ki nam v bistvu vse zmaže. In zdaj bi hoteli, da se ta zadeva samo vsakih tok časa pojavi in spet skrije. In to bomo naredili s tem, da bomo recimo seriously slow oscilator, lahko različne te oblike seriously slow oscilatorja peljemo na jakost signala. In zdaj vidimo tukaj, se mi že dviga v času, zelo, zelo počasi prihaja not ta šum. Ne? In zdaj ga počakamo, da se nam dvigne. In zdaj se jakost počasi dviga in potem se spušča. Pa recimo, da mi je to mogoče malo prepočasno. In če mi je ta seriously slow oscilator, ker smo ga nastavili na najhitrejšo možno opcijo, če mi je prepočasen, lahko seštejem določene določene jakosti signala z eno rečjo, ki se ji reče sam od bido proizvajalca. Sam je sam ta equal to znakec, tako da grem to poiskati na ta način, da grem v mojem iskalniku modulov v brand Bido in potem dobim tukaj ta multi-price, sam multi-price. In zdaj slišimo, da se je ponovno ta šum pojavil. In zdaj mogoče v ta sam naredimo tako, da peljemo v input od sama, recimo dve dva valova od seriously slow LFO-a, ali pa mogoče celo tri, in potem seštevek outputa peljemo v v jakost. In potem hočemo recimo narediti še en drugačen seštevek, pa recimo samo dva wave-a peljemo spet v input od seštevanja, od sama, in peljemo tega tudi v jakost. Potem vidimo, da jakost mi je zdaj še kar všeč, se mi zdi, da se mi tu dosti hitro pojavi in dosti hitro gre stran, tako da pride kot nek val. Malo to znižam in potem poslušam z ostalim. Zdaj pa v bistvu, kar nam ostane, pa je nekaj tudi, s čemer se boste lahko potem fino igrali doma. Zdaj smo osnoven princip nekako šli skozi. Imamo seriously slow oscilator, ki je včasih prepočasen, pa moramo recimo seštevati določene te valovne te signale preko multiplierja. Potem imamo še dva različna LFO-va, ki sta mogoče malo hitrejša, če hočemo kakšen proces precej hitreje sprožiti, pa enak princip lahko uporabljamo, da gremo tudi iz seštevati recimo oscilacije od outputa iz LFN-ja, pa outputa iz seriously slow oscilatorja, da spet dobimo nek povsem drugačen
control voltage output. In potem te control voltage output lahko praktično peljemo v katerkoli input na kateremkoli delu naših oscilatorjev ali pa filtrov. S tem spreminjamo samo oscilacijo signala in samo filtriranje signala. Se pravi, lahko zdaj ta signal, ki sem ga sestavila, peljem v rezonacijo tangenca, nastavim tukaj gumbek, da mi to detektira in že dobim recimo tukaj nek overtone, ki se pa pojavi samo vsakih tok časa, ne? Pride pa gre in je to tak lepa dronasta dolgotrajna sekvenca. Pri dronu, pri delanju dron glasbe se morate seveda kot slušatelji zelo umiriti, zaradi tega, da počaka ta recimo moment, ko pride do neke rezonacije, da se sproži. Zelo pomembna zadeva, enak princip tega seštevanja signalov, ki potem v različnih časovnih dolžinah prihajajo in odhajajo, uporabljamo tudi pri panningu naših kanalov, se pravi vse kanale lahko popenamo, se pravi, da se nam začnejo levo in desno tudi počasi premikati. Zdaj vidite, da sem dala iz recimo nekega seštevka signala, sem dala v panning prvega kanala in zdaj poslušam, kako se mi to sliši in se mi seveda spreminja iz levega kanala in počasi prihaja desni kanal noter, ne, da dobim nek tak dizorientacijski občutek, pa tudi pri tem preklopu iz levega v desni kanal pride do nekega psihoakustičnega efekta overtona. Hkrati sem v ta isti kanal tudi peljala CV v cutoff, tako da se mi še cutoff istočasno spreminja. In bom naredila še z rezonacijo to, pa bom še en rezonator počasi oblikovala, pa recimo, da to kar damo jako in potem se še rezonacija recimo spreminja in po tem principu lahko potem sprobate čisto vse sivi inpute na filtrih in oscilatorjih in jaz upam, da vam bo to zelo zabavno raziskovati, ker enkrat noter padeš v ta počasni čas. Je zelo zabavno. Zdaj bom dala jakost, še neko stvar bi vam pokazala, če dam jakost precej glasno, ne vem, zakaj sem je nehal. Nehal mi je IQ initialize. Nehal mi je IQ detektirati to, kar se mi dogaja. No, ampak v vsakem primeru pri IQ-ju nastavite, tu imate štiri frekvenčne opcije, kjer lahko potem nastavite v katerem frekvenčnem spektru boste frekvence odjemali ali pa dodajali in kako globoko jih boste odjemali in kako široko jih boste odjemali. To je še ena opcija, s katero se lahko pol igrate. In to se igrate predvsem, kadar opazite, ne vem, zakaj mi zdaj to ne noče kazati. No, ampak to boste delali tam, kjer vam frekvence prebijajo nad nič dB-ji. Mislim, da je to za danes nekako vse. Mogoče je tale frekvenčno tukaj ni ok. Mogoče sem rezonacijo preveč nastavila. Tale cutoff sem malo preveč nastavila. Ja. Ga mečkan bolj ublažimo. Da se mi stvari vse preveč resko ne dogajajo.